Dai, dai, dai! Dai, dai!
Coca. Bravo, bravo, bravo.
Bravo, bravo, bravo! Bravo! Bravo, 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 bravo.
Številka 9, Denis Opoku, igro igralec številka 21, Jure Bužinel. Še menjava pri gostih, iz igre igralec številko 10, Stjepan Oštrek, v igro igralec številka 11, Alen Ploj. Desno van!
Desno.
Ne,
si še? Niski faul. Bravo, bravo, ajde. Pravilno, ajde. Malo ste smiješni, malo, e. Sodnik, koliko je podaljška? Tri. Še 3 minute so njegove podaljška. Sodnik, menjava! Sodnik! Štir, bom reči jaz. Ker če režeš samo arna, potem je se že relaks. Menjava pri domačih, iz igre igrajo številko 18, Daniel Darius Jalinov, su igro igra številka 16, Franci Perko. Thank you.